V novem poslovno-stanovanskem kompleksu Maestro Dvor je 39 stanovanj. Pri KBM Investu, ki je glavni investitor, so jih začeli prodajati pred slabim tednom in kot pravijo, se dobro prodajajo. Danes je bilo še nekaj pogodb sklenjenih, tako točnega podatka trenutno nimam. Je pa cirka enih tretjino stanovanj sklenjeni pred pogodb, pogodb pa nekaj manj. Kot je povedala Flisarjeva, gre za elitna stanovanja. Ker se nahaja v samem centru mesta, je temu primerna tudi cena. Povprečna cena je 2700 evrov, se pa cene gibljajo tam od, in se razlikujejo od nadstropij. Od višjega nadstropja niže se cene zvišujejo. Cena najvišja je 3000 evrov plus DDV. Tukaj pa se nahaja tudi približno 4500 kvadratnih metrov poslovnih prostorov. Večino je zapolnila nova KBM, ki je sem preselila poslovalnico z glavnega trga. Kamor smo naselili poslovanje z drobnim gospodarstvom, sodobne prodajne poti in pa zaledne službe banke. Pod novim kompleksom se nahaja tudi garažna hiša s približno 280 garažnimi mesti. Od tega je ena etaža namenjena banki, približno 200 mest pa je na voljo bodočim stanovalcem in ostalim interesentom.